En lep dober večer vsem, ki ste se zbrali v teh poznih urah. Bom skušala biti malce manj smrtno resna, tako da bomo čim lepše preživeli. Namen pa, kot sem že večkrat rekla, naših srečanj je predvsem v tem, da se govori, da se med nami izmenjujejo znanja, a ne, da zgradimo eno skupno bazo nekega heritološkega znanja, s katerim bomo lahko operirali. Jaz sem za danes pripravila eko, da prižgem, kar takole. Vidimo? Ja, vidimo. Ja, vidi se, ja. Ja. Vidi se, ja. Hvala. Evo, dejmo. In potuje. Zdaj enkrat še ne. Tudi ne? Ne. Ah. Dej. Ja, nič. Pa spet se mučili. Konec predstavitve, dajmo še enkrat poskusiti. A se zdaj premika? Ne. Ne, zdaj škar. Joj, pa kaj je temu? Nač ne bomo, kaj shrani in bomo še enkrat ga poskušali odpreti. Ja. Se zdaj premika? Ne. Ne, noče, ne uboga me. Ne, nimam tega, jaz imam svojega, pa zmeri mi dela, danes pa ne dela. Bomo krtko si pomagali, da bom tega malo pokrajšala. Oziroma, a se vidimo, tle zdaj pa se premika, ne? Ja, zdaj se. Ja, zdaj pa se. Ja, to je pač, nimam prižganga tega le diaprojekcije in to je to. Dobro, jaz sem za danes najprej en kratek uvod za to, da bi, ker imate zelo različne teme, pa se mi ne zdi fajn, da bi govorili samo z enega vidika, pa tudi to ni smisel heritologije pravzaprav. Ne? Res moramo čim širše gledati stvari, čim bolj celovito. In sem vzela za izhodišče nekaj razmišljanj o tem, kaj je dediščina. Dejansko lahko rečemo, da je pri dediščini težko jo opredeliti, ne? Zato ker je pač tako kompleksen pojav, ne, in če jo skušamo opisno, je to seveda cela klobasa. Zato marsikdo reče, trdi, da je izredno pomembno pri dediščini, nekaj prvič kot vedno, da ne, ampak se to vedno ponovima, ne, in to že veste, je treba reči, da ni nečesa, kar bi lahko vnaprej opredelili kot dediščino. Ne. Nekaj, kar bi bilo že narejeno kot dediščina. Nekaj, kar bi, ne, recimo še celo najboljše in največji slikari, ko sliko naredi, pravzaprav ne ve, ali bo dočakala naslednje leto, kaj šele stoletje, ali bo priznana, ali ne bo priznana. Marsikaj je danes največja umetnina in verjetno ne bo preživelo dobrih 10 let, kaj šele stolet in tako naprej. O tem smo veliko govorili. Za dediščino je treba reči, da je izhodišč, že v samem izhodišču treba se vprašati. Ne? Pravzaprav predvsem to, da je zelo pomembno za to, da bi razumeli, kaj dediščina je, je treba najprej se vprašati, kdo jo hoče rešiti, ne? Kdo si prizadeva za to. Ali je to recimo
oblastna stran, ali je to mehna skupina, je to privatna zadeva, ne, pa si nekdo prizadeva, ne, ali je to nekaj, nekaj, kar hoče nekdo. Skratka, zelo pomembno je se pogledati z tega vidika, ne, ali je to zdaj, kot se reče, hegemonistična dediščina, tisto, kar je širše, kar je rekla, v interesu neke nacije, celo poudarjam, še bolj kot naroda, nacije, ne, nekega imperializma, če hočete, ali pa lahko rečemo tudi v interesu neke vladujoče elite. Ne. Potem seveda se je treba vprašati drugo pomembno vprašanje, za koga jo shranjujemo. Ne? Zdaj, tlele bi že takoj bili pravzaprav v zadregi. Največkrat rečemo, ja, pač se veste, kako se reče pri arheologiji, zato, ker je pomembno najdišče, ali pa umetnostni zgodovinari, zato, ker je to pomemben, ne vem, zgradba ali pa samostan iz tega časa. Ne? Ampak v bistvu vprašanje, za koga, ne, pa nas že usmerja v samo bistvo dediščine, ki jo bom potem razložila. Pravzaprav nas usmerja mnogo bolj kot za nazaj, kajti če rečem, je pomembno najdišče, seveda je pomembno z vidika arheologije, je pomembno za tisto obdobje, a vidite, gledamo za nazaj. Ne. Usmerjamo se za nazaj. Zdaj pa, če pa se vprašam, za koga, ne, je pa prav dejansko tisto pomembno stališče danes, tukaj in zdaj. Ne? Za koga smo ponovno vzpostavili, konzervirali, opremili s tablami Antoninski zid v, tlele ga imamo, v Angliji. Ne? Rekla pravzaprav zagotovo ne za rimsko vojsko, zato ker je bilo pomembno, za rimski imperij pomembno, za renesanso in tako dalje. Ne, ne, ampak ker je pomembno, da danes razumemo to območje, ne? Da porazumemo, če hočete, na nek način, da je mačken zlobna, ampak naj bo, ker me Angleži ne poslušajo, mogoče tudi zato, da bi razumeli, kaj pomeni imeti močen imperij, čeprav ga nimajo več, ampak ta njihova zlata doba v vseh njihovih mislih še vedno poveljuje. Ne? In vidimo to interpretacijo, že na nek način je zelo pomenljiva, zelo pomenljiva, všečna, po drugi strani pa tudi srhljiva. Ne? Se pravi, za koga? Ne? Usmirjamo pravzaprav na nek način v danes in ta pojem dediščine in v jutri. In to je bistvo dediščine. Ne? Potem v kateri obliki. Ali bomo, ne, to znamenito, ne, ko govorimo Reichenburga, ne, tle, mogoče Nina lahko, ali pa Jana tudi kako stvar zraven rečejo, se mi zdi pomembno, recimo, ko so vzpostavljali, ko so konzervatorji vzpostavljali, katero obdobje naj se predstavijo, ne, popravte me, če ni tako, ne, so pravzaprav spostavili vsa historična obdobja, ne pa sodobnega časa, ki se je zelo pomembne stvari dogajale, pač, ker so bili to ženski zapori, ne, tako da to nekako se je kar izmuzlilo, ne, in tega nismo z vidika temeljnih znanosti, pravzaprav nas to ni zanimalo. Ne? Pravi, zelo pomembno vprašanje, kot je, ja, prosim. Ja, ampak je bila potem razstava leta 2016. Nina, se pravi, da je pač, ja. Se strinjam, ampak z konzervatorskega vidika pa tega niso pustili, ne? En prostorček so pustili, ker so v bistvu urezane v steno so pač okay. Te, okay. Se pravi, te drolerije, ki so jih pač zapornice urezovali. Ja, hvala za to informacijo. Hvala.
Tako je že prav, da vemo. Ne? Ampak, recimo, ko gledamo, ne, katero stanje, katero stopnjo konzervacije, o tem bomo govorili tudi pri predmetih, recimo, ne? Se pravi, v kateri obliki, kot vidite, razmišlja predvsem že spet tudi konzervatorska stroka, neko obliko, ki je pomembna za znanost. Ne? Nič ne mislim negativnega, ampak nekaj, kar je usmerjeno največkrat za nazaj, ne spet. In pa, recimo, pomembno vprašanje, katera interpretacija je najbolj ustrezna. Odgovor bi moral biti, da je ena sama interpretacija, tako kot dediščina, ne? Pravzaprav vedno sama v sebi konfliktna. In da je edino dobra interpretacija tista, ki poskuša z več strani odgovoriti in je tudi pravzaprav bolj demokratična. Že spet, ko govorim o demokratičnosti, seveda velja tudi za nazaj, ker če imamo več interpretacij, osvetlimo več javnosti v preteklosti, ne? Več ljudi, ki so ustvarili neko dediščino tudi v preteklosti, ampak za danes, ne, je pa za družbo pa je pomembno, ne, da je ta interpretacija čim širše z več vidikov. In seveda, komu je namenjena ta interpretacija? Ne? Pravi, imamo celo vrsto vprašanj, ki nas usmerjajo v bistvo dediščine. Gremo na naslednje. In da, če pogledamo, tole. Ja, kateri so dediščinski nivoji? O tem tudi veliko krat in premalo krat govorimo. Preprosto zato, ker nas ves študij in vse naše rekla, službene in drugačne dolžnosti usmerjajo predvsem v eno. Ne? In tudi jaz vam največkrat govorim o tem. O skupnost, v skupnostne pomene, v javno, v narodno. Prej sem že omenila, recimo, tisto, kar bi rekli, pa pri nas zveni tako tuje, hegemonistično, ampak ni mišljeno v smislu nekega velikega kralja, ampak predvsem hegemonistična je tista skupina ljudi, ki je na oblasti, ne? Malce širše, malce drugačne rečeno, recimo ta izraz, kar uporabljajo tudi v angleški literaturi. Ne? Dominantna, recimo, to je tista skupina, ki pravzaprav odloča, ne? Ali je ta skupina, recimo, lahko so to predvsem znanstveniki, tega smo mi veliko krat deležni. Ne? Zakaj se je tako, so se odločili, nam nikoli pozablja, recimo, tale dominikanski samostan na Ptuju, ki ga pogledaš strani, zdaj prosim tudi tle za komentarje vaše, ampak recimo, res imaš občutek, ne, kad so neki te zmanjkalo malte na eni strani, pa na drugi strani nekaj so se ušteli, ne, kar en košček neke gotike, en košček neke tizga. Zakaj ste se pa tako odločili, če je meni tuje, koliko more biti še preprostim ljudem, se pravi, več večina Ptujčanov, ne? Rekla, in pravi kolegica, ja, zato, ker so se konzervatorji tako odločili. Se pravi, je to tista skupina, ki je dominantna, ker je dominira, ne? Njihovo mnenje. Ja, lahko rečemo, da je to pravzaprav neka makro dediščina tudi, ki jo z teh vidikov določamo, ne? Prav, tista velika uradna dediščina, ne? Bi jo lahko ločili. Po drugi strani, imam spodaj slikco, ne, je pa seveda izredno veliko dediščin, ki so družinske, zasebne, osebne, posebne, popolnoma ne zanimive za številne znanosti, za raziskovalce, čas celo za muzeje. Se spomnim, predlani se me je povabil en gospod, pa mi je pokazal svoje zaklade, pa s takim veseljem, 93 je bil star, že pokojena, ne. Eno lepo dopoldne sem preživela tam z njim pa z ženo blizu Kranja, blizu Radovljice pravzaprav, ne. In mi je odpiral predale, noter so bili žepni nožiči in so bile znamkice in so bile znamke in so bile vse sorte, kar je on prinašal, ne. In me je kar pri srcu stisnilo, ne, ker sta računala mal na to, da bom rekla, joj, fantastično, to bi pa muzej gotovo vzel in tako naprej in tako dalje, ampak hvala Bogu ni nihče rekel tega na glasa, ne?
Preprosto, ne? Ali je pomembno? Za to družino je pomembno, a ne? In je en košček, ki mogoče celo nekoč bo pomemben. Kot celota, ne, pa lahko govorimo o mikroelementih, je pa dejstvo, da je dediščina, ne, pravzaprav se začenja prav pri teh koreninah in da je družinska, zasebna in osebna dediščina izredno pomembna, ker se s tem gradi tudi odnos do neke dediščine. No, ne pa kaj je dediščina? Jaz zdaj to bi se moralo premikati in mi boste oprostili, ker se pač ne bo, spodnja slika bi morala priti kasneje. Takoj prepoznate seveda vsi v en glas, ne, da gre za Titov slavolok in sicer prinaša plen iz Jeruzaleme. Ne? Ki je porušenje Jeruzalema, ko pravzaprav vse bogastvo pokradejo, odnesejo. Ampak dejansko, tudi sama, ko stojim pred tem veličastnim Titovim slavolokom v Rimu in razlagam recimo ljudem, ki so z mano, z vsem navdušenjem, ne? Mi niti na kraj pameti ne pride, recimo, da sta si ti dve sliki grozljivo podobni. Ne? Najbrž jih prepoznate, ne? O čemu govorim. Ne? To, da dejansko gre pri prvem vidiku, ne? Za tisto pozitiven, če hočete, dominanten, hegemonističen, imperialistični vidik, za tisto makrodediščino, ne? Ki se, čeprav je ločnice 2000 let, pravzaprav nič kaj dosti ne ločuje, ne? Kajti tudi Jude, ki so odgnali v koncentracijsko taborišče, v soboto sem si ogledala Polin, prav zato sem tudi šla, no ne samo zato, ampak šla sem še za neke, pač tudi Narodni muzej sem obiskala, Historični muzej, ampak Polin me je zelo zanimal, ker je zelo znana, ne, muzej judovstva v Varšavi. No, in tam imajo ohranjeno tudi napotke, ki so jih dobili, seveda, ko so vstopili pred te celice, plinske celice, in so vsem dali navodila, ne, da se pač morajo hraniti vse dokumente, hraniti vse zlato, kar imate, in denar in vrednostne papirje, in te izročite v depozitu. Odložite vso obleko, popolnoma vso obleko, in stopite v prostore za tuširanje. Pravzaprav je to, ne. Pokradeno, ne, ker še danes večina tega bogastva je pravzaprav v švicarskih bankah, kajti redko katera družina je sploh preživela. Ne? Rekla, dva momenta, res je med njimi 2000 let, ampak lahko vidimo, ne? Pravzaprav ta vidik, ne, ki ostaja skrit, ki je mikro, ne, ki je zaznamoval pravzaprav, rekla, 20. stoletje, ne? In recimo, ki ga za 2000 let nazaj ne vidimo več, ne? Ker je obvladovala pravzaprav ta dominantna hegemonistična dediščina ali pa podoba, ne? Zapravo, dediščina je z eno besedo tisto, kar je podedovano na en ali drugi način, ne? In lahko govorimo tukaj, rekla, da se podeduje fizično, ne, stvari, ki so materialne, in pa tiste, ki so nefizične, nematerialne. To pa so koncepti, vrednote, predsodki, ne. Iste predsodke, pravzaprav, ki so jih imeli Rimljani do barbarov, se jih ohranja, sem govorila potem seveda z številnimi številnimi, že pretiravam, z nekaterimi, no, prej že in tudi zdaj, ko sem bila v Varšavi, tudi Slovencem, ki gor živi. Aha, še Lucija se nam pridružuje. Ja, in sem govorila in o tem, ne, kaj je pravzaprav, zakaj je ta muzej Polin skuša, ali pa Polin, ne vem, kako se poudarja, skuša pravzaprav tako očitno prikazati to sočutje Poljakov do usode Judov in očitki, ki so jih takrat marsikje izrekli, je bil prav v tem, ne, da takrat, ko se je to dogajalo, pa
niso bili tako zelo sočutni in da marsikdaj so tudi sami sodelovali. Grozne besede so izrečene, kajti ne gre za obsodbo, ampak gre pravzaprav za ta vidik muzejski, ne, ki ni nikjer prikazan, ne, in kolega mi je potem, da znanec mi je seveda takoj razložil, ne, treba je vedeti, ne, tle je šlo pravzaprav za hude stvari, ki so se zgodile na obeh straneh, ne, tudi Poljaki pravzaprav popolno razrušenje Varšave, prvič med vojno in še po vojni, ko potem morajo ta ruski socializem preživeti in tako naprej, ne, in ko doživijo Judje še hujšo, pravzaprav preganjanje, ne, hujše, ker jih je pač zelo malo preživelo, se zelo z velikim navdušenjem, to tudi jaz nisem vedela, mnogi pridružijo komunistični partiji in Rusom, ne, in spet so v sporu seveda z tem poljskim ljudstvom. Skratka, vrednote, predsodki, koncepti, vse to se pravzaprav od znotraj neke dediščine tudi prenaša. Ne. Rekla, in treba je tudi vedeti, ne, pri dediščini in tukaj pa seveda si moramo mi ki z dediščino delamo, najbolj zapomnite, ne? Da niso ljudje, ki, ko greste spraševati, pravzaprav se veste, recimo, ko vprašate, ali naj bi prikazali muzeji tudi to in to, tudi kar sem govorila zdaj pri Polino, a ne, ne, dajmo pokazati pozitivne. Pravzaprav dediščina sama v sebi strašno rada pozablja, je sovinistična, je seksistična, je imperialistična, je kolonialistična in tako naprej. Veliko krat o tem govorimo. Ne. Skratka, veliko stvari je tudi negativnih in vedno moramo vedeti, ne, zakaj se za nekaj odločimo. Z istimi slikami grem naprej in nekle zato, ker bi rada pravzaprav tukaj še nekaj pokazala in sicer predvsem to, ne, dediščina so ljudje. Prvič, tukaj predvsem v nekdanjih deželah na vzhodu, ne, tudi pri nas, ne, nekdanjega socializma, komunizma, pozabljamo na tisto presodnega pomena je lastnina. Ne. Čigavo je bilo, čigavo je, kdo čuti, da mu to pripada. Ne. Recimo, kolikokrat, ko boste šli, recimo, Howarda, če berete, ne, on to zelo lepo piše, eno lepo zgodbo je napisal, kako so prišli neka šola in je posnela neke slike, fotografije o vasi in on se je tudi pridružil, ko je bil takrat tam. In ko so začeli razlagati nekaj o enem koščku, ne vem česa, pokopališča, ne vem česa, ali ulice, ali pa ne vem kaj, se ni pomembno, ne, so drugi vse sorte vedeli povedati, ne, on se je pa pravzaprav razjokal, ne, so rekli, ja, kaj pa je s tabo? Je rekel, ja, pa to je pa, tam je pa tisti prostor, ki je moja mama živela, pa ki je bila pokopana. Za tisto, kar ste vi povedali, ne, pravzaprav ni, nič nima skupnega s tem, kar je v resnici. Skratka, njegov pogled, to vam hočem povedati, ne, tisti, ki so znotraj te skupnosti, ki so znotraj teh, ki jim pripada, ali je to družina, ali je skupina, ali je širša javnost, pravzaprav popolnoma drugače doživljajo, se jim zdi, da imajo pravico pojasniti, da imajo pravico to živeti in je izredno težko pravzaprav tukaj doseči, da nek konsens, s katerim bi malce širše razširili, celo malce bolj znanstveno, kar je absolutno včasih potrebno, ne, ali kako drugače pojasnili, ali pa mogoče malo bolj etično, ne, če želimo, ne, rekla, biti kolikor toliko, rekla, verodostojni. Ne. Skratka, lastnina v vseh ozirih je izredno pomembna, ne samo v smislu materialnega, ne, ampak tudi tega, kako si nekdo pravzaprav lasti to zgodbo kot njegovo osebno ali pa razlago in pa seveda motiv, ne, motiv, zakaj je nekaj, recimo, ljudje mislijo, da pripada njim ali pa zakaj bi želel, da pripada njemu ali pa zakaj sploh je njegovo, ne, te
motivi, ne, ki so odzadaj, to je treba raziskati, da bi razumeli bistvo dediščine. No, zdaj, če gremo, imam sicer napisano vajo, ampak nisem mislila resno. Ne, pa vendarle, pol, če boste še kdaj gledali, pa poskušajte to rešiti. Ne. Eka, če gremo. Tisto skupnost, ne, pri teh slikah, pravzaprav, kaj je javno, narodno, dominantno in makro, ne, vam je popolnoma jasno, ne, na zgornji sliki in spet spodnja, ne, zgodba, kakšna bi bila zelo podobnega dogodka, ne, pravzaprav, ne, na spodnji sliki, zasebno, osebno, mikro, ne, in kako bi brez dvoma lahko upravičili to, recimo, rekla z vidika rimskega imperija, kako to opravičujemo, ali pa sploh ne opravičujemo, ali pa sploh niti ne pomislimo, ne, na ta mikro vidik, ki ga pri dediščini moramo vedno vnašati. Eko, to bi se moglo premikati, žal se ne, ampak dobro, nič hudega, bomo preživeli. Skratka, dediščina je tako kot vse dobre stvari, pravzaprav stoji na treh nogah. Ne? Če dediščina, večkrat rečemo, da je nekaj svetega, ne? Ali bi vsaj ne bi bila. In seveda triada, ne? Tri stvari, troedinost je pravzaprav tisto, kar jo napravlja sveto. Raj prvič. Teorija, drugič javnost in tretjič praksa. Ne? Se pravi človek, dejavnost bi lahko rekli in misel, ne? Ideja sama, ne? Znanje, če hočete. Ne? In ker se te slike zdaj seveda ne premikajo, ampak nič hudega, najprej poglejte pravzaprav to zgoren del, ne? In recimo, če bi skušali zdaj to pojasniti, ne bi rekli, to razliko, ne, med zgodovinskim aspektom in pa dediščinskim aspektom. Ne. Prvič, z zgodovinskega vidika bi pripravili recimo neko pogostitev, srednjeveško pogostitev. Ne. In kako bi to izgledalo? Izgledalo bi natančno tako, kot je napisano v zgodovinskih knjigah, kar izpričujejo slike, kar izpričujejo dokumenti, ker imamo že arheologe tle, pa jih ne smemo zanemariti, ne? Zaprav, arheološke najdbe dokazujejo, ne? In to je to. Ne? Rekla zdaj, slika je seveda simbolična. Ne? No, če pa gremo pravzaprav k temu, kako bi naredili neko dediščinsko upodobitev, pa seveda je to daleč pravzaprav. Ne bi smelo biti daleč od znanstvenih, znanstvenih vpogledov ali pa rekla, tega, kar je znanost ugotovila. Ne? To vedno govorimo, to je baza vsega. Ne? Če to spodmaknemo, pravzaprav imamo samo še dve nogi, pademo v kompletu. Ne? Ampak ravno tako pademo, če javnosti ni zraven, ne? In če seveda praksa, ki veliko krat vključuje neke stvari, ki so približno take, kot pišejo knjige, pa vendarle niso. Zakaj ne? Jana, ti točno to lahko poveš, ne? Ko ste delali to vašo podobo keltskega voza. Seveda to ni eksperimentalna arheologija, bi lahko rekli, ne? Je pa krasna dediščina Brežic, to pa vsekakor je treba povedati, zato ker preprosto niste imeli ne toliko časa, ne toliko denarja in tudi nekih stvari niste mogli preveriti. Se pravi, dediščina se tukaj pravzaprav lahko malce odmakne, ne? Verjetno, nobena gospa ni imela čisto natančno takega firtoha, kajti verjamem, da ti so bili verjetno narejeni z neke kitajske robe, zdaj se malce hecam, ne? Ni res, ali pa kakšne košare kot take, upam, da so jih spletli, ampak kakšna stvar najbrž pa je taka, kot, ali pa je bilo recimo oglje uvoženo, recimo iz Kitajske. Ampak ne, najbrž razumete, v čem je pravzaprav bistvo zdaj povedanega, ne? Da eno drugo more podpirati, ne? In da more tvoriti pravzaprav usklajeno celoto. In zdaj upam, da se vsaj malce nasmehnete ob tej sliki. Takoj moram vprašati, a kdo prepozna, kdo je na sliki? Prosim, prosim, če mi kdo odgovori.
Halo. A ste še z mano? A ste že odpeketali? Smo, Smo, ampak smo. gledamo, kdo bi bil to. To Ne vem, če bo to šlo, ker če bo. škoda, ker Lucija ne more govoriti, ker bi takoj povedala, ne? Lahko govori. O, najbrž pa ne gledaš, ne? Na Sam veke. sem na hit pogledala, ja, vakant Ben Hur, ne? In Ben-Hur, tudi oba dva, jaz, ta glavna igralca, ki sta. obstaja še ena boljša slika, to so Čakaj, čakaj, pikniki. jo imam, Lucija, počakaj. In sicer, ko so snemali ta znameniti Ben-Hur film, ne, z Charlestonom Hestonom, ne, sta se v prostem času glavna igralca vozila z vešpo okoli. Skratka, hotela sem malo privlačiti, malo širše pokazati. Tista slika, ki sem jaz mislila, je pa to tisto leto, namreč glih sem okrog Vespa vam prišla in zrasla blazno popularna, ne? Tako, In je tako. potem slika z parkirišča, ker so igralci hodili z Vespami, v bistvu večina čita. In je tako enih 200 Vesp tam parkiranih, ena taka krasna, bom najdel po pošti. Ja, ker jaz imam še eno, počakaj, počakaj. No, ampak jaz bi rekla, ne, zdaj tlele, če bi pogledali, kaj sem hotela pokazati, ne, seveda, oni so se krasno zabavali, so seveda že v kostumih igralskih. Hotela sem prav to pravzaprav pokazati nasprotja, a ne, ki bi približno lahko pokazali, zato da bomo razumeli pravzaprav to, kaj je dediščina. Na eni strani zgodovina ali pa arheologija z vso metodologijo, z vsemi, rekla, artefakti in tako dalje in tako naprej, pravzaprav z vsemi paradigmami, ne? Na drugi strani pa pravzaprav dediščinari, ki bi radi nekaj storili in imajo zvezane roke, pa ne, to se zdaj ne nanaša na to vešpo, ampak sem zato, da bomo razumeli, ne? Zato, ker akademiki, to je ta sivolasi gospod tukaj, je čisto iz sebe, pazijo nad njimi in jim dihajo za ovratnik in preprečujejo in vse je premalo in vse je slabo in vse je tisto. Se pa ne vključujejo v deba, recimo, v iskanje konstruktivnih rešitev. Ne? Na, gremo k naslednjemu in točno tlele imate, ne, kako je, veš pa, ima je crkala na pesku, ne, kjer so snemali in oba dva igralca, v zadnje je seveda Ben Hur, ne, spredje je pa ta znani, sem pozabila ime, rimski, kaj je že glavna oseba, ne, pa če to ves po rineta tam po pesku, ne, malo se zabavajo. Ampak zdaj, če res, če pogledamo dediščina, ne, je vprašanje pravzaprav, se ne nanaša kot pri zgodovini, vini, ne, na preteklost, ne, ker zgodovina se ukvarja in arheologija pravzaprav enako, ne, temveč dediščina se ukvarja z trenutkom, tem trenutkom, kaj bomo s tem, kar je prepoznano kot dediščina, storili. Ne, kaj, zato se mi zdi tako lepa, predvsem tale slika, ne, tako pomenljiva, ne, kaj, pravzaprav kot neka vespa, ne, ki ne bo mogla tam po pesku voziti, ne, se, metaforično povedano. Ne. Zgodovina na eni strani in enako tudi druge znanosti. Pravzaprav zanimivo je to, da zgodovina, a ste kdaj pomislili na to? Seveda je razumljivo, ampak največkrat ne razmišljamo tako. Zgodovina ni nekaj, kar se je v resnici zgodilo v preteklosti, ampak je nekaj, kar je z zgodovinskimi raziskavami bilo odkrito in potrjeno, da se je zgodilo. Pravi, še zdaleč ni odkrito vse, še zdaleč ni nujno, da se je zares zgodilo, še zdaleč ni nujno, da je bilo zares tako in tako naprej in tako dalje. Ne? In še zdaleč ni bilo vse odkrito, kar se je zgodilo. Ne? Spravi, zgodovina je tisto, kar je dokazano, jasno, ali pa arheologija, ne, z metodologijo z, in tako dalje. Ne. In seveda tisto, kar trenutna paradigma priznava kot resnico. Takoj boste vedeli, o čem
čem govorim. Recimo, ne, in v čem je tudi ta razlika? Že spet se vračam k temu vprašanju. Ne. Trenutno zgodovina, slovenska zgodovina pisje, ne priznava prebivalcem Slovenije vse do 15. stoletja imena Slovenec. Če berete prvo polovico 20. stoletja, vključno z nekaterimi starejšimi raziskovalci, recimo profesor Jože Kastelic, ki smo ga vsi poslali, ne? Recimo Kosi in tako dalje, ne? No, zaprav govorijo o slovenskem življu, o Slovencih in tako naprej. Ne? Se pravi, gre za dve paradigmi, ne? In se bo verjetno še kdaj kaj spremenilo. Ampak, rekla, se pravi, je zelo pomembno, kar trenutna paradigma priznava kot resnico. Dediščina pa pravzaprav, ne, mora razmišljati o temo. V redu, tukaj smo, kaj smo pa zdaj s tem storili, ne? Da bo v benefit sodobne družbe. Ne? Temu služijo tudi efemerne zgodbe, a sta se res, ne, tale dva gospoda pogovarjala tako, ki je v filmu in zakaj sem film vzela. Zato, ker niti slučajno ne stojijo, se vračam k prejšnji sliki, akademiki tako ostro in si ne štejejo za polje na tistem, kar absolutno oni lahko ukazujejo pri filmih, kot recimo pri interpretaciji dediščine. Ne? In recimo efemerne zgodbe, a se se res pogovarjala, a je res mahno je, a je res imel tisto grško kolo, ki je vajn zaril, ko so dirkali, a je res so konji vsi tako se imenovali in tako naprej, oh, my children, ne, on govori, ki jih gleda, če se niste filma ogledali, nujno, da prvo, preden boste vdali doktorat, bom vprašala, če ste to pogledali, ne? Ben Hur, obvezno, ampak ta staro verzijo morate gledati. Ja, in rekla te efemerne zgodbe in včasih kakšna stvar skoraj gotovo ni bila resa, ne? Ampak ravno to je pravzaprav bistvo interpretacije. Da temelji te na poglobljenih znanjih, posodobljenih, da se pozanima, kaj je bilo res, kaj ni bilo res. Vsi dobri filmi imajo celo svetovalno skupino, da povedo in ko dvigne recimo tale črnolasi rimski lepotec kelih, Jana, boš takoj prepoznala, da gre za kelih prve polovice prvega stoletja. Ne? Da je točno taka, ker seveda je srebrn in tako naprej. Ne? Kratka, natančno so imeli svetovalce in interpretacija je bistvo, pravzaprav bistvo interpretacije, da pripoveduje zgodbe, ki so lahko efemerne, ki so najbolj zanimive, kadar so tudi osebne, kadar se nanašajo pravzaprav na čustva, ne? In seveda, kadar skrbimo, poskrbimo, da ima sodobna družba od teh od tega početja pravzaprav neko dobrobit. To pa ne pomeni, da je dobrobit družbe v tem, imejmo se fajn, jaz sem čist navdušena, ker da sem se kar križala, ko sem videla spet, kaj si je ikom izmislil, ne slovenski, širše se to nanaša, mednarodni, ne, za geslo Jana Nina, ki je sta, kaj je letošnje geslo ikoma? Neki s trajnostjo. Ja, trajnost nekaj. Razvoj in dobro počutje. Aha, ja, to sem pozabila ta druga. Cel svet gre k vragu, mi pa bomo skrbeli za dobro počutje. Mislim, a ni to nekaj, mislim, meni je kar sapo vzelo, ne? Baš me boli, se temu reče. Ampak se tako je, veste, ikom in ikomos, jaz sem se ogromno od njih naučila in sem s ponosom članica, rekla, tle res treba gledati malce z zdravega razuma. Mislim, to je elitizem par excellence. Veste, tako, ko kradejo iz ukrajinskih tisti se, hvala Bogu, no, predvajan je bil tudi film, celo slovenski ikom je to priredil, vse čestitke, ne? Ko ropajo, uničujejo pred našimi očmi, a ne pa imamo tiste, rekle, naslov vseh ostalih, ki niso vključeni v te grozote, pa je imemo se fajn. Mislim, nespodobno.
Dobro, tako da zdaj smo približno pospravili, ne, da, da čutimo, ne, pravzaprav, kaj je bistvo. Na nek način, in da se da pohovor do to povzemam, ne, bi lahko primerjali dediščino pravzaprav enemu dobremu inženiringu, ki temelji na fiziki. Ne, absolutno, mašina, ki ne upošteva fizike, samo do prvega vogala se ušpela, pa bo že nič, ne? Bo že v jarku obležal ali pa lahko zapeleš na tisto, na smetišče. Ne? Ja pravi, in isto dediščina. Dediščina mora temeljiti, to je tista ta tretja ali pa ta prva noga, kakorkoli obrnete, od treh, ne? Kjer en del mora stati na dobrih trdnih raziskavah, za katere pa ne smejo biti stare 50 ali pa 100 let, kolikokrat slišim v naših muzejih kakšno stvar, ki je stara, ki je že pred 20 ali pa 30 leti bilo pokazano, da je nekaj drugačnega. Ne? Naj nas ne bo sram vprašati, preveriti, to je naša dolžnost. Ne? To je naša dolžnost, ampak rekli, ne, mora stati na raziskavah in mora pravzaprav skrbeti, da bojo neke stvari služile. Dober inženir jih skrbi za stvari, da so take, da so po meri sodobnega človeka, po njegovih potrebah, da so dovolj lepe, da so dovolj koristne, da so uporabne, ne vem, kaj tle bi mogoče Lucija še kaj lahko dopolni, a ne? Ta primerjava mi je sijajna, ne? Da skrbi, da bomo danes to uporabljali. Čeprav delajo še stvari iz 70-ih let, pa skoraj da nihče več ne uporablja ta starih mlinčkov, ki so rohne, tako da je kar ušesa ti razparalo. Ne? Upam, da jih tudi preč nismo vrgli. No, in še enega, ne? Nekaj, tudi še enkrat tale slika sijajna, ne? S tole vespo, kako so se zabavali. Ne. Interpretacija je teater izven teatra. To je pa seveda kot nalašč za Matjaža, ki je si Matjaž, a mi je že všel, ni še. Tukaj je. On je tako te tlele, Matjaž, jaz upam, da bomo tudi v tebe kaj profitirali, računam na to, ne, ker imaš dragocena znanja. Namreč moramo vedeti, ne, da dejansko uprizarjamo na nek način. Ne. Vsi vemo, da Hamlet verjetno nikoli ni živel, ne. Tudi če je zgodovinski lik, ne, ali pa kaka druga stvar, da mo pa vsi vemo, da je pravzaprav prikazano na ta način, zato da lahko na odru reflektirajo neke dogodke v sedanjem času. Ne. Ne, Hamlet ni namenjen tebu, da bi gledali, kaj se je dogajalo zgodovinsko. Ti smo morali nekaj drugega študirati, ne? Ampak predvsem, da vidimo v tem Hamletu prepoznamo tragiko samega sebe. Matjaž, komentar, prosim. Ja, se strinjam, ja, mislim. Se že v bistvu po neki razstavi, ko jo postavljaš, v bistvu treba eno zgodbo postaviti, oziroma se nekako pozapleteš v postavljanje, ne vem, kot v predstavi, pa scenografije, pa zgodbe, pa lepov. Tako da je zelo, zelo veliko enih paralel na zgodališča. Ja, res je, ne? Se pravi, ampak prav tem, ne, se mi zdi, ne? Prvič, da je adekvatno, da je podprta, da drži, kar govoriš, drugič pa, da reflektiraš današnjemu času, ne? Današnjemu človeku in njegovim potrebam. Ne? V tem je pravzaprav ta razlika. Ne? Ok, da je še enkrat tle gor, ta veš, pa bi se morala prepelati, ampak se ni, je že kar gor montirana in sicer dediščinski predmet ima z ene strani znanstveni vidik, ne? Pravi, tako, če imam neko rimsko najdbo, če ima Nina neko slikarstvo, recimo, ali pa neko medaljo, lahko je potem estetski vidik, tega nekaj tudi pri arheologiji je lahko,
Ni pa, je pa redko kdaj poudarjena, ne? In pa potem pomenski vidik ali semiologija, ne? Da pravi, dediščinski predmet, zdaj tudi zdaj razumemo, ne? So spet te tri noge, približno spet ta triada, ki nam omogoča razumeti, kaj je naš posel. Eko, koliko je 2053, je to res? Nobeden se noče oglasiti. 53, ja. 53. Kaj ćemo reči za danes? Dovolj in gremo drugi teden naprej. Pogumni, povejte. Jana si že povedala pravljico? Ne še. Ja. Če vam je prav, bi jaz to tako naredila. Se mi zdi, da ni potrebno vedno, da je do nezavesti. 2 uri, jaz sicer lahko še ne 2 urci govorim, ampak rekla, bi drugič nadaljevali, bom samo pokazala, kaj in vam tudi dele. A ste za to? Je v redu? Je v redu, ja. Ja, Ja. prav, prav, da vas ne zato. Drugače pa, Ja. drugače pa masala, bedhur in masala, a ni? Čakaj, še enkrat mi pove, Lucija. Masala je, ne? Bedhur in masala. Ne, zdaj te pa ne razumem. Ja, pa boljš kot tako pa verjetno ne morem. A me zdaj slišiš? Ja, reči. Aha, v avtu sem, veš. A ni bil masala? Bedhur in masala. Ja, to je njegovo latinsko ime, mislim, da res ja. Joj, je še dobro, da imam pomočnike tlele. Okay. Skratka, jaz bom zdaj izklopila tole, da ja, se skratka. V redu, bo tudi v redu. In lahko imamo še en klepetek. O, Mojca, da te vidim. Evo, zdaj vas imam pa vse. Mojca je tudi doktorska študentka, smo se tudi že srečali z njo, če še kdo ni, da se pa malo pokažete in lahko še poklepetamo na kratko, če ima kdo kakšno vprašanje, kakšen nasvet, če lahko pa zdaj letale recording tudi že ugasnemo, ne? Da ne bo tako kot zadnjič, ko smo, se strinjate, ne?